tvoji oči, kiba se danes nepričakovano več ne navadno. Pozdravim tudi vse druge, ki ste poskrbeli za kostime, za postavitev teh aparatur ali še kaj drugega, ki ste karkoli prispevali. Seveda pozdravim se vas, ki ste prišli poslušati obrano petje. Vsem želim, da bi se vsakega od vas, torej posrečanje, ki ste ga pripravili, vam pomagalo, da bi se dotaknili srečanje s Bogom in tako poglobili božično praznovanje. Potem bo stvar dosegla svoj lepi namen. In rodila sina. Njen otrok je večna Božja beseda, ki svetu razodeva Boga. V dneh, ko je bil cesar Avgust vladar v Rimu in je bil Herod veliki kralj Judeje, je Bog poslal angela Gabriela k devici v mesto Nazaret. In devici je bilo ime Marija. Marija, ne boj se, Marija, kaj ti našla si milost pri Bogu. Glej, spočela boš in rodila sina in daj mu ime Jezus. Kako se bo to zgodilo? Sveti duh bo prišel nate in zato se bo sveto, ki bo rojeno, imenovalo Božji sin. In njegovemu kraljestvu ne bo konca. Marija je vstala in šla v mesto na Judove in obiskala sorodnico Elizabeto, ki je bila tudi noseča. Elizabeta, Marija, sorodnica, blagoslovljena ti med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa.
Glej, ko sem zaslišala tvoj glas, se je zganilo dete v mojem telesu. Moja duša poveličuje Gospoda in moj duh se raduje v Bogu, mojem zveličarju. Zakaj ozr se je na nizkost svoje dekle in odslej me bodo blagrovali vsi rodovi. Thank you.
Marija je bila zaročena z Jožefom. Jožef je bil mizar, tesar, to vemo, to piše. Ko je opazil, da je Marija noseča, je sklenil, da jo odslovi. Morda je mislil, da ga je prevaral. A Jožef je bil pravičen mož. To vemo, to piše. Pravičen. To je pridevnik, ki ga zlepa ne prilepiš na človeka. Le pomislite, kdaj ste nazadnje za koga rekli, da je pravičen, da je pošten, dober, to že, ampak pravičen. In Jožef je bil pravičen. Zato ga je Bog posvaril preko angela in mu rekel: Jožef, ne boj se, kaj ti tvoja zaročenka Marija je čista in sveta. Otrok, ki ga nosi pod srcem, je Božji sin. Thank you.
Ukaz cesarja Augusta se je glasil. Vse prebivalce Nazareta, pokoli cesarja Augusta, ne se zvede popis prebivalstva na območju Galileje in Judeje. Vsako naj se takoj prijavi v mesto, iz katerega izhaja njegova rodovina. Thank you.
slišali smo, da se je v Davidovo mesto rodil kralj. Kaj želite od kralja Heroda? Videli smo zvezdo na nebu in nas je vodila sem. Sprašujem vas, kje je dete, da se mu poklonimo? Odzvedite in mi prijete sporočiti, da se mu tudi jaz poklonim. Bog pošle spet angela k Jožefu, da ga posvari. Jožef, beži, vzami ženo in otroka in beži v Egipt, kaj ti kralj Herod hoče umoriti Jezusa. Ali smo se sposobni tudi mi odzvati na Božje svarilo? To je vprašanje, ki ga Bog postavlja vsakemu izmed nas. Danes ne bomo nikamor bežali. Tukaj smo, ob Jezusu, ob jaslicah, v objemu našega skupnega doma. To je naše cerkve, kjer se počutimo kot doma. Spremlja nas veselje božične noči, ki se izliva iz božične pesmi. Kandidat Blaženi Alojzij Grozde je v pesmi zapisal. Oj, zvonovi, zadonite, vsi opolnoči, vsem svetu oznanite, Kristus se rodi. Zvezde, vse se prikažite, primigljajte na nebo, sabo mesec pripeljite, da nam bo svetlo. Fantje, vsi nocoj dobimo se na vasi sred noči. Bakle svoje si prižgimo, pojdimo k ponočnici. Jezusa tam počastimo, naj nam srca prihiti, da ga več ne izgubimo, v naših srcih naj živim. Tako bomo sedaj prisluhili fantom, ki prihajajo iz sosednje dekanije naših škofij. To je vokalna skupina Slovensko-goriški glasovi, ki se bodo danes prvič v tej cerkvi predstavili.
Kot so v odgovor na povabilo zapisali, jih že 9. leto druži ljubezen do petja in druženja. Pa vseeno nam niso ravno tuji, saj v njihovi zasedbi lahko še posebej pozdravimo nam znanega gospoda diakona Janeza Kurnika in seveda vse ostale. Zapeli nam bodo pesmi Dajte mi zlatih strun mili zvonovi, Joshua Fall the Battle of Jericho in Zvezde na nebu žari. Izvolite. And the battle of Jericho.
Vsak otrok nosi v sebi zaklad, ki ga je potrebno odkriti. Mozart je že pri svojih 5 letih pisal svoje prve skladbe. Tudi sedaj se nam bo predstavila nam že znana pevka, ki je že kot 10-letna začela glasbeno ustvarjati in zaslovela s pesmijo Pri sveti trojici sem doma. To je gospa Anita Kralj, poročena Pavković, profesorica na zasebni glasbeni šoli minoritskega samostana na Ptuju. Zapela nam bo pesmi Ljubezen in mir, Santa Maria in Glory, Glory, Aleluja. Thank you.
veliko blagoslovo novih zvonov, pa naj zdaj zazvonijo božični zvonovi. Za konec pa ne moremo mimo, da ne bi spregovorili še o pesmi, ki se je zakoreninila v našo kulturo, v našo vero in v naš prostor. To je pesem Sveta noč. Pred točno 200 leti, leta 1818, na sveti večer v avstrijskem mestecu Oberndorf, blizu Salzburga, v cerkvi svetega Nikolaja, je bila prvič zapeta pesem Sveta noč. Besedilo pesmi je zapisal domači župnik Jozef Mor, ki jo je zapel in zaigral na kitaro. Melodijo pa je zložil organist Gruber iz sosednje vasi. Prevedena je več kot 330 jezikov,
in velja za najbolj priljubljeno božično pesem po celem svetu. Te dni se vrstijo razni koncerti po celi Avstriji, ki s ponosom izvajajo na najrazličnejše načine to znamenito pesem Svete noči. V enem od koncertov v Avstriji, v mesto Spielfeld, sta bila povabljena preko Mariborske pedagoške fakultete tudi tukaj navzoča David Krajnc in Gregor Zupanič iz Ptuja, profesorja glasbene pedagogike. Zaigrala nam bosta Sveto noč na klavir in kromatično harmoniko. Izvolite. Sveta noč je napisana v nemškem jeziku, Stille Nacht, tiha noč. V slovenskem prevodu pa se pesem začne z vrsticami Sveta noč, blažena noč,
vse že spi, je polnoč. Prvi, ki je po Sloveniji to znano pesem, je bil Jakob Aljaž, kaplan v Tržiču, ki jo je tudi zapel in zaigral na kitaro v roki pri polnočnici že leta 1871. Prisluhnimo najprej igranju na flavto, na katero bo zaigrala Urška Fridl ob spremljavi Anite Kraljna Orla. Sedaj pa naj zadoni pesem veselja, svete noči iz naših src v slovenskem jeziku. Povežemo srca in za konec skupaj zapojmo sveta noč, blažena noč. Oh.
Zgodba o Božiču je zgodba o ljubezni, milosti, upanju, odpuščanju, veselju in radosti. Prav slednje, to je radost in veselje božične skrivnosti, potrjuje, da Bog še vedno ni obupal nad človekom, da se vedno znova sklanja in nas vabi, da bi z njim živeli lepše. Tudi ta božična zgodba je del tega veselja, ki smo ga skupaj začutili. Vsak na svoj način je doprinesel kamenček v mozaik, da je nastala ta božična slika ali zgodba. Zato se iskreno zahvaljujem vsem sodelujočim. Ponesimo delček te pesmi, tega veselja v naše domove, naše življenje. Vse.